Pogled v znanost. Pogled v znanost. Vi ste pred nekaj leti v Veliki Britaniji ugotovili, da denar ni pravzaprav to, kar nas večina ljudi misli, da je. V kakšnem smislu, magistrica Marjana Kos? Ja, to je zelo zanimivo vprašanje, ker v bistvu tudi v ekonomiji nikoli niti ne govorimo o tem, kaj denar je. Ponavadi povemo funkcije denarja, ki so pač recimo menjalno sredstvo oziroma plačilno sredstvo, merilo vrednosti, sredstvo varčevanja, ne pojasnimo pa, kaj denar je. In recimo prvi človek, ki je meni na en razumljiv način pojasnil, kaj pravzaprav denar je, je bil predavatelj v Angliji, to je bil Bernard Lietar, ki se ukvarja z komplementarnimi valutami, bil je pa tudi recimo v timu, ki je vpeljal evro v evropski skupnosti. No, recimo on trdi, da je denar dogovor v neki skupnosti, da določeno stvar uporabljajo kot plačilno sredstvo. In zdaj, če malo pomislimo, ugotovimo, da je dejansko to res. On recimo tudi navaja en primer, čist praktičen primer, on je zelo tak praktičen, prizemljen človek. On trdi recimo, da če bi se znašli na samotnem otoku, recimo, imamo s sabo neke stvari, recimo nož še vedno ostane nož. Ga uporabljamo kot nož, kot smo ga uporabljali prej. Denar, če smo sami, si nimamo z njim kaj početi, ker enostavno ni skupnosti, v kateri bi ga lahko uporabljali. Tako da denar, če še enkrat povem, je stvar, za katero se določena skupnost dogovori, da ga uporablja kot plačilno sredstvo. Omenila sem prej tri glavne funkcije denarja, ne? On pač nekako utemeljuje, da je ta funkcija plačilnega oziroma menjalnega sredstva najbolj pomembna. V procesu menjave pa od nastanka kapitalistične ekonomije, seveda s tem, da so krize izpričane že prej, ampak so bile najbrž drugačne narave, prihaja do presežkov in primanjkljajev denarja. Kriza, ki se je začela kot finančna kriza na področju nepremičninskih vlaganj, je pokazala, da je bilo na trgu preprosto preveč denarja. Ampak na kakšen način je sploh prišlo do tega preveč denarja? No, to je ena značilnost denarnega sistema, ki ga trenutno uporabljamo, ki deluje prociklično. Kar pomeni takrat, ko je gospodarstvo v razcvetu, ko je denarja precej na voljo, ga je toliko lažje dobiti in se dejansko obseg denarja vedno bolj širi. Medtem ko takrat, ko pa pride do krize, ko pride do recesije, se vse skupaj skrči in je denar toliko težje dobiti. Tako da recimo ta denar dejansko, ko smo v krizi, ta denarni sistem ne pomaga temu, da bi prišli iz krize, ampak krizo še poglobi. Kako sploh pride do denarja? Kako sploh pride do teh bankovcev? In kdo to izvede? Vemo, da to ne bi počela nacionalna banka v okviru Evropske unije, seveda Evropska banka v Frankfurtu. Ampak kako oni vedo, koliko denarja smejo natisniti in ga poslati v obtok? To je zdaj spet ena predpostavka, ki je čisto normalna za vsakega običajnega človeka, da si pač predstavljamo, da je denar recimo bankovci, kovanci, ki jih vidimo, ki jih imamo v svoji denarnici, ki jih, ne vem, dobimo v trgovini, ampak to je le en mali del denarja, ki je v obtoku, recimo nekaj procentov. Denarja je dejanski fizični denar, bankovci in kovanci, medtem ko ostali denar je neviden, recimo knjižni denar na bančnih računih in večina denarja, ki je v obtoku, no, da tak rečem, pride v obtok na ta način, da ga komercialne poslovne banke dajo kot posojilo, recimo posameznikom, podjetjem. Vsaka poslovna banka je obvezana imeti na računu določen odstotek rezerv, to so obvezne rezerve, ostali denar lahko pač daja kot posojila, za kar zaračunava obresti. Recimo, če banka meni posodi 100 tisoč evrov kot kredit, jaz ta denar porabim, tem denarjem nekomu nekaj plačam, ta človek prejme denar na svoj bančni račun, kar pomeni, da je tista banka prejela, recimo spet, da rečem, 100 tisoč evrov pologa in od tega mora recimo nekaj procentov spet obdržati kot obvezne rezerve, ostalo lahko posodi. S tem je dobesedno ustvarila, recimo zdaj, če rečemo, da je bila obvezna rezerva 20%, ampak običajno so precej nižje,
potem lahko posodi 80 tisoč evrov. In ta proces dejansko se odvija naprej, vsakikrat, ko denar nekje sede na račun pri določeni banki, lahko ta banka ustvari dodatno določen odstotek denarja. Omenili ste obresti. Obstajala so obdobja v zgodovini človeških civilizacij, ki so obresti dobesedno sovražile. Da se povrneva v realnost današnjega časa. Obresti so pravzaprav tisti presežek, ki ga mora tisti, ki je sprejel posojilo, vrniti. Ampak na začetku imamo neko končno vsoto glavnice, ki so jo ustvarile banke z izdajo posojil, za katere garantira država, ki izdaja nacionalni denar ali pa v našem primeru evro v Frankfurtu. To razliko, te obresti, mora pa tisti, ki je to sprejel, vrniti. Ampak zdaj, če imamo recimo nekaj milijonov prejemnikov teh glavnic in to se štejemo in prištejemo obresti, pridemo do velikih količin denarja, ki ga ni, ker banke ne ustvarjajo obresti, temveč samo izdajo potrdila za protivrednost glavnice. Kaj se dogaja s temi obrestmi? Ja, to je res. Banke dejansko z tem, ko izdajajo posojila, ustvarijo samo glavnico. Zahtevajo pa, da jim vrnemo glavnico plus obresti, ki jih ni nihče nikjer nikdar ustvaril. Če gledamo globalno, je treba dejansko vrniti več denarja, kot ga je bilo ustvarjenega. Kar pomeni, da zdaj recimo, če jaz gledam na svoj osebni primer, jaz moram ta dodatni denar nekje dobiti, nekje ga moram zaslužiti, pomeni, da ga moram dobiti nekje od nekoga drugega. Kar pač v družbi ustvarja pomankanje denarja in ustvarja tekmovalnost. To je recimo prva posledica tega sistema obresti. To je zelo poenostavljeno povedano, recimo, če je precej spremenljiv, izločimo iz enačbe. Ampak po drugi strani to pomeni nekak zahteva neprestano rast. Zdaj ta sistem obresti, recimo, če bi imeli še čist preproste obresti, niti ne bi bilo to kritično. To, kar mi uporabljamo, je pa dejansko obrestno-obrestni sistem. Obrestno-obrestni sistem pa dejansko pomeni eksponenčno funkcijo. Eksponenčna funkcija je, recimo, pomeni, da se količina denarja podvoji, recimo, pri 6-odstotni obrestni meri, se podvoji količina denarja v 12 letih. Pri 12-procentni obrestni meri se podvoji v 6 letih. In če pogledamo spet v globalu, na našem omejenem planetu enostavno ni možno. Recimo Margaret Kennedy to dejansko primerja, če bi to pogledali kot v našem organizmu, primer take eksponenčne rasti je rak. No, bi pa omenila mogoče pri tem še eno tretjo funkcijo obresti, ki jo tudi Margaret Kennedy precej raziskuje in to je pa prerasporejanje denarja oziroma prerasporejanje dobičkov od ljudi, recimo, ki imajo premalo denarja, torej ki si morajo denar sposojati, ljudem, ki imajo več denarja, kot ga potrebujejo, to so ljudje, ki ga posojajo. Ti ljudje prejemajo obresti. In raziskave, ki jih je Margaret Kennedy opravila v Nemčiji, so pokazale, če razdelimo ljudi v 10 razredov po obsegu premoženja, ki ga zaslužijo, spodnjih 8 razredov dejansko plača več obresti, kot jih prejmejo. 9. razred prejme malo več obresti, kot jih plača, medtem ko 10. razred, to so najpremožnejši ljudje, pa dobijo obresti vseh ostalih, recimo so razliko. Ne? In to je na grafu kar precej visok znesek. No, pri obrestih je zanimiv še en fenomen, ne, ki je vezan na učinkovanje menjave med ljudmi, proizvodno, realizacijo in prodajo. Kako deluje ta sistem obrestno-obrestnega računa, ki je pač seveda govoriva o najbolj grobih oblikah odnosov med ljudmi, ne? Ker v osnovi gre za odnose med ljudmi, ne med stvarmi. Kako obresti vplivajo na inflacijo? Namreč slišimo od ekonomistov, da inflacijo povzroča nesorazmerje med ponudbo in povpraševanjem na nek način, ne? Bodi si blaga, delovne sile in tako naprej. No, to je zdaj tako vprašanje mogoče bolj za klasične ekonomiste, ki se spuščajo v te podrobnosti, ampak rekla bi, da pri eksponenčni rasti denarja, ki jo lahko zasledimo sploh recimo od takrat, ko se je denar odlepil od zlate podlage, to je bilo tam 71. leta v Ameriki, od takrat količina denarja eksponenčno raste. Kot vemo, količina blaga
ne sledi temu trendu, kar avtomatsko povzroča pač padanje vrednosti denarja oziroma z drugimi besedami inflacijo. To pomeni, da inflacije ne povzroča prej omenjeno dilema v vprašanju, torej nesorazmerje med ponudbo in povpraševanjem, ampak je že ugrajen v samo osnovo delanja denarja z temi obrestmi. Recimo, to je utemeljitev, ki jo Margaret Kennedy zagovarja, da je in inflacija in recimo monetarna neravnovesja, da izvirajo dejansko iz tega sistema denarja, kot ga imamo. Seveda pa v klasični ekonomiji so razlage malo drugačne. V osnovi je tale najem pogovor namenjen premisleku nekih samoumevnih resnic, ki vodijo naš svet, predvsem na področju ekonomije. In tega denarnega sistema obstoječega seveda se ne bo dalo najbrž spremeniti čez nočne. Zato pa obstajajo neki alternativni sistemi, ki bi jih mogoče lahko najlažje opredelil z besedo komplementarni denarni sistemi. Ne, imate precej izkušen s tem, v Angliji ste plesali z denarjem, to je bil naslov vašega magisterija, pa me zanima, kakšne so vaše izkušnje z temi komplementarnimi sistemi denarja? Celo pri nekaterih uvedbah ste sodelovali, ne? Ja, izhajajo iz precej različnih predpostavk, recimo Totnesfund, pri uvedbi katerega sem jaz sodelovala v Totnesu v Angliji, ni bil zastavljen na dejanskem vložku ljudi, kot bi lahko rekli, da je recimo časovna banka v Sloveniji. So pa komplementarne valute ena zelo zanimiva zadeva, mogoče v tem trenutku ne toliko iz ekonomskega vidika, z gospodarskega vidika, kot bolj iz socialnega vidika. Prvo, kot ste rekli, že zato, da dejansko ljudje malo začnejo razmišljati o denarju, kaj pravzaprav je denar, kaj lahko uporabljamo kot denar, pa tudi, a vedno rabimo recimo evre ali pa funte, ali se mogoče da kake stvari speljati tudi na kak drugačen način. Zdaj, kot sem govorila prej o denarnem sistemu, ki ga trenutno uporabljamo, pač ima določene značilnosti, ima določene pomankljivosti, kot ste rekli, ukiniti ga ne bomo mogli, spremeniti tudi verjetno težje, mogoče se ga lahko da malo regulirati, ampak to je to. In je verjetno tudi dober za nekatere stvari. Ne? Nekaterim stvarem čisto dobro služi, med tem, ko kakim drugim pa malo manj dobro. Zato pač se mi zdi smiselno, da začnemo razmišljati mogoče o kakih drugih sistemih, ki bi v določenih okoliščinah boljše opravljali to funkcijo, recimo menjalnega sredstva. Zdaj, če omenim spet Bernarda Lietarja, ki je eden od pionirjev na tem področju komplementarnih valut, komplementarnih zato, ker pač recimo so sporedne sistemu, ki ga že imamo in uporabljamo. On pravi, da recimo pri razmišljanju o tem, da bi začeli uporabljati kake druge valute, pač izhajamo iz recimo nezadovoljenih potreb v neki družbi, v neki skupnosti in jih poskušamo povezati z neizkoriščenimi resursi. Torej, tiste stvari, ki jih dejansko sedanji denarni sistem ne pokriva, poskušamo stimulirati z nekakšnim drugim sistemom. Zdaj, moja izkušnja je bila tudi v Angliji taka, da recimo okrepi povezave med ljudmi. Recimo denar, ki ga danes uporabljamo, je zelo neoseben. Ne? Pač gremo v trgovino, plačamo z tistimi evri ali pa celo s kartico, včasih prodajalke niti ne pogledamo v oči. Medtem, ker pri tem denarju lokalnem, recimo v Totnesu, sem jaz opazila, da je spodbujal pogovore, ljudje so se pogovarjali o denarju, potem so se pogovarjali o številnih drugih temah, ki so s tem povezane. No? Ampak dejansko je ta denar pričenjal ustvarjati neke nove odnose med ljudmi. Zdaj, številne od teh komplementarnih valut so recimo, da rečem, lokalne valute, kar pomeni, da delujejo na lokalnem nivoju in je njihov namen, da krepijo lokalno skupnost. Poskušajo recimo na nek način ta denar zadržati v lokalni skupnosti, da ne odteka recimo v velemesta ali pa v druge države, recimo v primeru teh multinacionalk, pač denar kar hitro odteče nekam čist drugam. Lokalni denar je pač zasnovan tak, da bi denar ohranil v lokalni skupnosti, kjer s plečevanjem s tem denarjem naredi več krogov in s tem tudi omogoči preživetje več ljudem v našem okolju. No, s tem se je že pred 100 leti ukvarjal Silvio Gesell. On je pravzaprav
razmišljal o alternativni valuti, ki bi bila utemeljena na vložku ljudi in bila bi predvsem brez teh obresti. Ne? Nekje realizacija tega je pa najbolj znana, vsaj nam tukaj, v avstrijskem Vrglu, nekje na Tirolskem. Oni so po tej krizi leta 1929 je šel kraj navzdol. No in potem so izvedli za to, za ta predlog in so pripravili neke vrste izdelan sistem lokalne komplementarne valute. Kaj nam ta izkušnja govori? Ja, Silvio Gazzelli je bil teoretik, on je utemeljil recimo v nasprotju z denarjem, o katerem sva govorila prej, ki je obremenjen z obrestmi, je dejansko trdil, da bi denar kot menjalno sredstvo moral upravljati to funkcijo na ta način, da čim hitreje kroži in si je zamislil sistem, ki je bil nasprotno obrestim, temu rečemo demoraž, torej, da denar zgublja vrednost. Če jaz zadržim denar več kot en mesec, zgubi določen odstotek vrednosti oziroma pač na ta denar nalepim koleg v tej isti vrednosti, da ohrani vrednost. To ljudi spodbuja, da tak denar porabijo in ta ideja je navdušila kar precej ljudi takrat v Vrglu, kot ste omenili, so se zadeve praktično lotili, denarja niso imeli, dela je bilo ogromno za opraviti in tudi ljudi, ki so bili pripravljeni delati. Tako da oni so ta denar, recimo, ki so ga imeli takrat v avstrijskih šilingih, dali na banko kot kritje in so v tem znesku izdali vrglski denar z to lastnostjo demoraža. Demoraž je preprosto francoski izraz za to, kar po naše pomeni ležarina. In kaj je ležarina kot pomembna nova lastnost lokalnega denarja povzročala? Zaradi te lastnosti je ta denar krožil nekakrat hitreje, kar pomeni, recimo, če bi imeli prej v obtoku 5000 šilingov, če je krožil nekakrat hitreje, to pomeni, da je bila količina denarja tolikokrat večja. In njim je na ta način uspelo dobesedno, da je mesto zacvetelo. Zato je bilo to takrat tudi zelo odmevno, prihajali so ljudje z različnih koncev in so poskušali potem, bile so ideje, da bi zadevo uvedli še v drugih mestih, ampak je bilo potem to na nek način zatrto. Zanimivo, ne? Proti temu so bili avstrijski nacisti in potem avstrijska banka, nacionalna, je vložila tožbo na nekem lokalnem krajevnem tirolskem sodišču in seveda zadevo so zakonsko ukinili. Ja, verjetno se vsi zavedamo, da denar pomeni moč. Ne? Mislim, da je šlo za to, da dejansko niso hoteli spustiti tega centralnega nadzora nad denarjem na bolj lokalne ravni. Skratka, da ne govoriva o praznih marnjah alternativcev, govori dejstvo, da dan današnji v Nemčiji na nekaj desetinah krajevnih enot poteka proces formiranja takega denarja. Vem za primer, recimo na severu Avstrije, obstaja neka valuta, ki se reče Waldviertler, ki je seveda delujoča v okviru te severne pokrajine v Republiki Avstriji. Ampak kako je pa s tem v Nemčiji? Tam je videti, da je ogromno energij vloženih v razmišljanje o realnih alternativah denarja, ki ga je pravzaprav vzpostavlja Bank of England konec 18. stoletja. Ja, res je. V Nemčiji je to gibanje zelo močno. Mislim, da tudi precej zaradi truda že prej omenjene Margaret Kennedy, ona je tudi naredila kar nekaj raziskav o učinkih trenutnega denarnega sistema, ki so pač zelo prepričljivi. Ko ljudje te stvari razumejo, potem so tudi bolj pripravljeni, se mi zdi, poslušati o alternativah in se jih lotiti, ker pač te komplementarne valute zahtevajo malo truda. Denar, ki ga zdaj uporabljamo, recimo evre, je zelo preprosto. Medtem, ko pa če poskušamo uporabljati kak drugačen denarni sistem, pa to že zahteva malo več truda, malo več razmišljanja, dejansko zahteva eno zavestno odločitev, da bomo te stvari počeli. In zato je dobro tudi vedeti, zakaj se česa takega lotimo. Ne? Jaz pa vsekakor zagovarjam to, da poskušamo z čim več različnimi sistemi. Zato, ker sem na ta način bomo lahko ugotovili, recimo, kateri sistem deluje, kateri ne deluje, kateri deluje v katerih okoliščinah, v redu
in kateri ne. Če razmišljamo o tem, da imamo trenutno dejansko po vsem svetu samo en tip denarja, pač ta nacionalni, tako imenovan nacionalni denar, ki ga uporabljamo, sistem je praktično po vsem svetu enak. To je tako, kot bi imeli samo eno orodje, s katerim bi poskušali postoriti vsa dela. Enostavno nesmiselno. Najbolj imate v mislih področja sociale, področja zdravstvenega varstva oziroma varstva starostnikov. V bistvu gre za te marginalne dele družbe, tako imenovane, ki seveda ob nesorazmernih sunkih, kriznih, najprej ostanejo brez sredstva za preživljanje. Če pogledamo pač sistem, ki ga trenutno uporabljamo, da tak rečem, je zelo usmerjen v ustvarjanje dobička. To pa ni najbolj primerno za zelo številna področja našega življenja, kar se tudi če dalje bolj očitno vidi v družbi. In recimo strinjam se, da so komplementarne valute lahko eno zelo močno orodje pri reševanju takih težav in Japonska. Ne? Japonska država, mislim, da je verjetno kar na prvem mestu po številu komplementarnih valut v svetu danes. Oni so imeli zelo veliko gospodarsko krizo že pred časom in takrat, zanimivo, so se tudi na vladnih ravneh so ugotovili, da jim lahko komplementarne valute pomagajo pri reševanju teh težav, tako da imajo največjo raznolikost, pa tudi največje število. In eden od najbolj uspešnih sistemov je ta sistem skrbe starostnikov, imenuje se Furai Kipu. To je sistem, pri katerem so si zamislili, da lahko recimo ljudje pomagajo ostarelim in na ta način dobijo nek dobropis na svoj račun. Ta dobropis lahko porabijo recimo za svoje sorodnike, ki ga pač vnaučijo v kakem drugem mestu za take storitve, ki jih potrebujejo, ali pa ga uporabijo kasneje zase. Pri nas je edini približek alternativnim oziroma komplementarnim denarnim sistemom tako imenovana časovna banka, iniciativa, ki so jo že pred časom predstavili nekateri posamezniki, med katerimi je bil tudi bivši minister za šolstvo dr. Slavko Gaber. Kaj pomeni časovna banka, povzema magistra Kos? Ja, časovna banka je, mislim, da trenutno edini delujoči sistem take vrste v Sloveniji. Temelji pač na tem, da recimo ne rabim jaz svoje storitve zamenjati z vami direktno, torej jaz nekaj pravim za vas, vi za mene, ampak lahko v tem sistemu ponudim svoje storitve in koristim storitve kogarkoli drugega. Obračunava se po opravljeni uri, kar pomeni, da je ura vsakega človeka vredna enako. Torej, če jaz opravim uro kakršnega koli dela za vas, sem potem upravičena, da prejmem en uro kakršnega koli dela od kogarkoli, ki je vključen v ta sistem. Ideja je spet zelo zanimiva z tega vidika, ker recimo omogoča ljudem izmenjave, za katere drugače ne bi imeli denarja, ali pa tudi mogoče, da ponudijo kake svoje sposobnosti, svoje znanja, ki jih drugače niti ne bi mogli vnaučiti, kar spet, bi rekla, obogati kvaliteto življenja ljudi, ki dajejo in tudi tistih, ki prejemajo. Magistra Marijana Kos poudarja, da so komplementarne valute še posebej pomembne v kriznem času, saj omogočajo denarno poslovanje in plačevanje dela tistim, ki bi delali, pa ne morejo, ker jim morebitni delodajalci zaradi pomankanja denarja oziroma kreditov niso sposobni zagotoviti plačila za opravljeno delo. Ko je obdobje recesije, se z alternativnimi modeli ljudem niti ni potrebno ukvarjati, saj je tedaj denarja relativno dovolj v obtoku in sklene svoje razmišljanje. V takih časih se mi zdi, da je mogoče še toliko bolj pomembno razmišljati o komplementarnih valutah oziroma da je mogoče tudi fino, da so nastavki za katere od teh sistemov že v družbi, ki takrat, ko je potrebno, prevzamejo določene vloge, ki jih drugače opravlja nacionalni denar. Pogled v znanost. Pogled v znanost.